Alumni Connect, podcast, ki uspešne zgodbe alumnov ekonomske fakultete pripelje med vas. Ne zamudi in se pokonektaj z nami. Najbolj zanimive poti pogosto niso linearne, temveč se gradijo skozi vzpone, padce, disciplino in odločitve, ki človeka sčasoma oblikujejo. Z mano je Blaž Kržišnik, partner v podjetju Unija ETL, s katerim bova danes govorila o njegovi poti od študija in športa do poslovnega sveta, kjer danes deluje na področju vodenja, prodaje in procesov. Blaž, lepo pozdravljen in dobrodošel v Alumni Connect. Zdravo, živijo. Zdaj pa zamislil sem si, da bi začela, ker sem zdaj v uvodu rekel, sem izpostavil ti šport. Se spomnim, da ko sem imela kratek klic, si mi rekel, da si se že od otroštva, oziroma že v otroštvu začel ukvarjati s hokejem. Pa me zanima, bi začel tukaj, da mogoče najprej začneva čist, kaj te je kot fanta potegnilo v šport in predvsem v hokej. Skozi so mi bili všeč ti skupinski športi, mislim zdaj, pač kot klasična slovenska družina, ki je v nedeljah se gledala alpsko smučanje, ampak mene je pa ta skupinski šport nekako najbolj vlekel, najbolj me je nekako hokej tisti bil, ki je bil pač najbolj dinamičen, atraktiven šport. Začeli smo pravzaprav na ulici igrati, to so bili časi Jesenic, Olimpije in Medveščaka, in tako dalje. In potem smo tam leta, se pravi, ta najbolj znanih letih, 92, 93, takrat bili najbolj navdušeni, bili v Podmežakli, bili v Hali Tivoli in takrat pravzaprav začeli. Jaz kasneje potem sem iz Škofje Loke, kjer nismo imeli svoje hale in je bilo treba pravzaprav v Kranj hoditi in dolgo časa sem očeta naštimal, da me je začel voziti pravzaprav v Kranj. Najbolj je bila sicer pol mama, je najbolj trpela v teh stvarih. Veliko sem se pa pravzaprav s samostojnostjo potem tudi naučil z avtobusi hoditi in tako da pravzaprav osnovno šolo že z avtobusom to in začel pravzaprav hokej igrati bolj na resnem nivoju, ne samo za hišo. Pa ko si začel igrati na resnem nivoju, zdaj vemo, da to je ekipni šport. Vemo, da v ekipnih športih je v bistvu poudarek na ekipi, v bistvu se nekako učimo tudi sodelovati en z drugim, imeti neke skupne cilje. Pa mogoče zanima, kaj te mogoče takrat dalo še v tistih letih mladih največ v bistvu kot neko popotnico za naprej. Ja, disciplina po mojem je tista glavna stvar. Jaz še danes, če mi kdo reče, ob tej uri moraš biti tam, ob tej uri tam, na eni strani gledam to tako malo z nekaj strani, nočem, ne želim, ne vem, zdaj, zato grem danes se ukvarjam s kolesarstvom, s temi stvarmi, ko greš na kolo, ki ti paše in tako zaradi tega, ker takrat je bilo treba ob eni uri biti tam, ob eni uri tam. In zdaj še danes mi je to dosti dobra stvar, katero sem prenesel. Če se mi danes zmenimo ob 13. uri v Zagrebu, bom jaz 12:59 verjetno na lokaciji. To imam pravzaprav privzgojen ta del. Ampak zdaj, če se vrneva pravzaprav na samo ekipo, disciplina, spoštovanje, zaupanje en drugemu in vse te stvari so stvari, ki jih moraš prenesti pravzaprav tudi v sam posel. Zdaj, tudi v ekipi, moštvu, se pravi kot športno moštvo, imaš osebe, ki so mogoče naprej, se pravi, se dajo, ponavadi to kakšen kapetan, pa potem asistent kapetana in pa, drugi so, golman je, na primer, oziroma vratar je tisti, ki mu moraš zaupati, nekako mu moraš zaupati. Če nimaš zaupanja v vratarja, pa težko boš šel z neko močjo oziroma željo po zmagi na samo tekmo. Tako da vse te stvari pravzaprav dejansko res potem preneseš v tim, v svoj tim, ki ga potem imaš. Kdo bi bil recimo vratar v poslovnem timu? Rekel bi kar po mojem administracija. Mogoče administracija je tisti back office, ki dela res ogromno nekih stvari. Se pravi, vratar pri hokeju ima na primer, po 40 do 50 obramb na tekmo, pa ne vidiš vsako. Se pravi, dejansko njega spomniš, če on naredi neko bravuro, neko 1, 2, 3. In medtem ko za 47 ostalih pa ne vidiš. In administracija, če je dobra, se pravi ta back office administracija, če je dobra, potem je res oddela neke stvari,
ki če lepo vidiš, če ne delajo, koliko ti pomeni bolj, mislim, koliko v procesu pravzaprav pomeni. Ne? Vse ostalo je pa samo omejeno, tako kot pri vratarju. Ja, v bistvu se potem dejansko kažejo ti učinki, da je vsak člen pomemben v neki celoti. Enako, se pravi zdaj, če gremo od teh skupinskih športov, ne, ki je zdaj, meni so skupinski športi bliže. Čeprav danes se ukvarjam z individualnimi športi, s plavanjem, s kolesarstvom in tako naprej, ampak nekako za mlade, za ta del mi je bilo bolj nekako druženje in to. In ja, ko greš od vratarja do obrambe, do napada, a ne klop pomembna in ne nazadnje tudi tisti, ki sedijo na klopi. Ne. Zdaj jaz spomnim, velikrat, ko smo igrali za starejše in smo hodili v Zagreb, na primer, igrati, smo šli s starejšimi, smo tam sedeli in ni bilo jih najbolj prijetno. Se pravi, drsalke, mrzle, ni bilo najbolj prijetno, ampak za tim, mogli smo biti, eno je bilo zaradi številke, da smo sploh lahko igrali, ne? Drugo je bilo pa pravzaprav, pač nabiral si izkušnje in tako dalje. Ne? Seveda najbolj pomemben je pa po mojem mnenju vseeno trener, ne, ker smo zamenjali mnogo trenerjev in res je trener tisti, ki pravzaprav naredi razliko. In tistim, ki niso najbolj samozavestni, morda samozavest da. In tisti ponavadi potem tudi razliko delajo. Ne. Tako v poslu kot v športu. A si razmišljal takrat, da bi mogoče rad se s tem ukvarjal profesionalno, ali je bilo to v bistvu nekako do študija, potem pa si to opustil? Ne, jaz že, bom rekel, po svoji konstituciji nekako nisem največji, nikoli nisem bil največji. Zadeva mi je bila pravzaprav zanimiva skozi srednjo šolo, oziroma skozi osnovno in srednjo šolo. Zdaj, pri nas se je pravzaprav naredil čisto tako, ko v Kranju so takrat dvorano podrli, ravno ko sem jaz končal 4. letnik srednje šole. Tako da se je bilo treba odločiti, ali iti v Ljubljano, ali Jesenice, ali študirati, ali vzporedno to peljati. Jaz nisem bil, se pravi, niti toliko dober, ne, da bi lahko nadaljeval v enem izmed največjih slovenskih klubov in mislim, da sem prav takrat odločil za študij. Hkrati se nam je pa začela priložnost odpirati, ko smo v Škofji Loki začeli delati ekipo za dvoranski hokej, floorball, in skozi to smo pa postajali potem vse bolj uspešni. Ja, se točno to sem hotel tudi navezati, v bistvu, ker je bilo to ravno v teh tvojih študijskih letih. Pa bi najprej moč sploh začela, zakaj si se sploh odločil za študij na ekonomski fakulteti? Verjetno ni bilo to zaradi končanja hokeja. Ne. Jaz sem se po mojem za študij fakultete na ekonomski fakulteti pravzaprav za študij odločil. Po mojem že zelo na začetku, ampak zelo na začetku, to pomeni 1., 2., 3. razred osnovne šole. Aha, okej. Jaz sem vse počitnice pri starših, ki sta bila zelo podjetna, delal, in takrat sem že vedel, da bom nekaj z ekonomijo delal. Vedel sem, da bom naredil ZC izpit za tovornjak, ta prva stvar, zaradi tega, ker smo prevažali, se pravi, veleprodajno podjetje sta imela. In takrat sem se jaz že odločil, da bom nekaj s tem delal. Se pravi, jaz sem takrat prvič spoznal z naročilnicam, dobavnicam, računom, se pravi, samim poslovnim procesom, ki sem ga uspešno potem pravzaprav peljal in sem odločil se, da grem na srednjo ekonomsko komercialno šolo v Kranj. In iz tega je bilo pač nekako logično, da greš pač na ekonomsko fakulteto. Tako da, če iz tega gledam nazaj, sem se res že zelo zgodaj odločil, kam bom šel. Nikoli nisem o ničemer drugem razmišljal, morda me je malo vleklo, mogoče v kakšno medicino ali kaj takega še kot otroka, ampak pol mi je to najbolj nekako priraslo k srcu, ta komunikativni del, nekako IT področje, sales področje, tle sem se najbolj najdel. Zdaj, glede na to, da si se odločil že, ko si bil še recimo otrok, da boš nekoč študiral ekonomijo, oziroma veš, da bo te svet oziroma te zanimajo poslovne vede. Kako pa ti je bilo potem, ko si se vpisal na ekonomsko fakulteto v času študija? Kaj si mogoče si potrdil, spoznal, si mogoče kakšno, bi rekel temu, prepričanje vrgel? Jaz sem se odločil takrat mislim, da po 1. letniku v tem za mednarodno poslovanje. Nekako, ne vem, sicer takrat še nisem vedel, da bom šel kam v tujino ali ne, ampak mi je bilo nekako
dobro se mogoče še kakšnega tujega jezika naučiti in takrat je bila možnost pravzaprav še nemščine zraven za naučiti, kar mi je kasneje potem prav prišlo. Zdaj nekih posebnih spominov, da bi rekel, nimam. Spomnim se zelo tistih bonov, ne, za malco, to se naprimer zdaj od tega dela spomnim, ker danes so pač digitalni, ne, takrat so jih še printali. Zelo se spomnim, ne vem, meni je bila zelo všeč vedno ta neka matematika, se pravi, zelo se spomnim poslovne matematike na tem delu, s tem, da kot poslovne matematike del tega je bila tudi statistika in spomnim se, da je gospod Čibej pravzaprav 1 uro metal kovanc v predavalnici in tiste statistike jaz nikoli nisem prav razumel, medtem ko sama matematika mi je bila zelo všeč. No. Tako da neke posebnosti, neke prigode ali kaj takega, ki bi imel z faksa, je mogoče ravno ta, da kasneje potem, ko sem šel v Winterthur v Švico igrati, sem imel privilegij, moram povedati, malo na nemškem, pri profesorstvi za nemščino, tako da izpit sem mogel narediti, ampak na vajem pa ni bilo treba hoditi. To verjetno se potem zdaj veže na ta florbal, ko so omenila. Ja, res je, tako je. Se pravi, zdaj, če se vrneva na ta športni del, se pravi Škofji Loki, smo začeli z resno zadevo vezano na ta florbal, igrali Alpsko ligo, večinoma tudi reprezentantov potem Slovenije prihajali iz mojega okoliša in najlepši spomini pravzaprav me v mladosti faksa in me na ta del vežejo, se pravi na šport in pa na faks zraven, hkrati tudi spoznal precej dobrih kolegov tudi na faksu, predvsem pa v športu. Zelo lepi spomini na razna svetovna prvenstva, Cirih, ne vem, Malmo, Švedska in tako. In na svetovnem prvenstvu se mi je odprla tudi priložnost, da so me gledali iz tujine in so mi ponudili, da grem kot prvi Slovenec igrati v tujino. Jaz sem to sprejel, šel na mini priprave v Zelden, so me potrdili, so me hoteli imeti za sebe in potem sem šel in preživel 1 leto v Winterthurju v Švici. Zelo lepa izkušnja, to za časa študija. Jaz si lahko o tem kaj več poveva. Mogoče bi sam še vprašanje prej, v bistvu, da mogoče naredimo to, zakaj ravno florbal oziroma kako si potem iz hokeja to bila neka naravna pot, zakaj dvoranski hokej, ker to takrat v Sloveniji, kot si rekel, še sploh ni nekako obstajalo. Odkje ideja, odkje želja in pa tak velik interes potem? Mi smo pravzaprav že za časa hokeja nekako malo igrali vsi skozi v rekreativno ta del s prijatelji. In jaz sem se res nekako našel, se pravi, nekako ta moja hitrost, hitre odločitve, levo, desno, pregled nad igro in pa ti neke osnove, ki sem iz hokeja jih prenesel v florbal, so mi nekako dale, ne vem, nekega elana, nekega zagona. Nekako sem tudi malo izstopil, čeprav danes, če zdaj gledam nazaj, so tudi drugi hokejisti iz hokeja na ledu prišli na to, pa meni ni bil toliko uspešen, oziroma so bili vsi bolj, ali so bili večji, ali so bili ne tako telesno, bom rekel, hitri. Meni je pa ta del nekako najbolj sem se našel v tem, da sem pravzaprav prenesel te stvari. Zdaj veliko smo tudi v tujino hodili in smo gledali te po raznih Pragah in tako na teh openih, pregledovali, gledali, kako drugi igrajo in zelo hitro učeč sem bil in to pravzaprav prenesel na sebe, na fante okrog sebe in zato smo bili pravzaprav tudi zelo uspešni. Zdaj neke vzporednice so, ne, sigurno, isto se igra 5 na 5, medtem bistveno hitrejša igra je kot hokej na ledu, mislim, načeloma je mogla biti hitrejša, ker se ne voziš ne na drsalkah, ampak moraš dejansko skozi biti v neki preži. Zdaj nimam pa nekega čarobnega, kako bi lahko kakšnemu mlademu rekel, kaj najprej početi in tako dalje. Ne, tukaj gre bolj za ta opis tvoje izkušnje, ker tisto leto potem med študijem, ko si preživel kot, čeprav razumem, profesionalno igro v tujini, a bi lahko rekla, da to bila kot neka izmenjava, namesto izmenjave v času študija? Ja, nekako bi lahko rekel, da ta del s tem, da sem jaz takrat mečken po delu še zmeram šolo tukaj, ne, nisem jo delal tam, ker enostavno ni bilo niti časa, niti ni bila želje takrat, ampak je bila želja pravzaprav zaključiti ekonomsko fakulteto v Ljubljani. Mogoče tukaj samo vprašanje še, recimo, kako ti je pa uspelo usklajevati vse to, se pravi in šport in študij
in verjetno natrpani urniki s treningi. Pravzaprav moram reči, da je to spet del discipline. Moram reči, da v srednji šoli, za časa, ko sem igral še hokej na ledu, je bilo tako, da sem imel najboljše ocene jaz med oktobrom in med marcem, se pravi za časa sezone. Čim je bilo potem, ko je bilo sezone konc, so mi ocene padle. Zdaj govorimo, ne zdaj na 1 in tako, ampak iz 5 na 4, naprimer. Zaradi tega, ker zakaj? Točno si vedel takrat, koliko imaš časa. Točno si vedel, da imaš 2 ure, ne vem, smel 2 ure. In si takrat se skoncentriral in si vedel. Ko popoldan nisi imel kaj za početi, si odlašal. Takrat pa bom zvečer, pa bom zjutraj. In nekako to ni. Tako da skozi šport, meni je šport naučil definitivno discipline in takrat sem imel zmeraj najboljše ocene. Tako da tudi za časom študija ni bilo težave s tem. Tako da, kot sem rekel, malo kakšne vaje sem bil oproščen, ampak same izpite in tako dalje se je bilo pa treba naučiti in oddelati in narediti. Kaj pa mogoče bi izpostavil eno tako izkušnjo, ki ti je to leto preživeto tam, pa mogoče ne sami športnega vidika, ampak kot celostno, kot osebo, da ti je najbolj stala spomin, ali pa da te je mogoče zaznamovala in te mogoče še danes nekako stremiš, pa uporabljaš to v vsakdanjem življenju? Jaz bi rekel, da vsak, ki gre ven, sploh če greš sam, je pač se naučiš samostojnosti. Zdaj, super je, lepo je, ko greš ti na nek turnir, prideš nazaj spat in tako dalje. To je zelo lepa zadeva, ko greš pa ti nekam v tujino in si sam tam, v tujem okolju, tujim govorečem okolju. Sej dobiš ti prijatelje in tako, ampak neke samostojnosti in pač pravzaprav to moraš držati. Zdaj jaz še danes velikokrat preberem, kako je Luka Dončić šel pri 12-13 letih v Madrid. Jaz sem šel pri 23-22 letih, za njega si pa sploh ne predstavljam, kako moraš biti močan pravzaprav, da to narediš. In tako da definitivno se pravi, naučite samostojnosti. Tako da predlagam vsakmu, ki ima možnost, da gre, najbolje pa definitivno iti sam, ker največ odneseš tam. Ja, pa dejansko si res izven cone obdobja, kjer v bistvu se nekako ponavadi največ naučimo, oziroma smo tisto vrženi v vodo, v bistvu se moramo sami znajti. Ja, popolnoma strinjam s teboj. Okej, pol pa v bistvu, če se popeljeva malo naprej, kako pa se potem zaključil ta florbal, oziroma kdaj si pa potem prvič stopil v neko kariero oziroma zaposlitev po študiju? Mislim, da tam krog 26 leta smo igrali še naprej malo, ampak nekako, ko smo zaključevali pravzaprav študij na ekonomski fakulteti, je bilo treba narediti korak naprej. In zaradi tega sem se jaz potem zaposlil v eni IT firmi, ki se ukvarja z poslovno informatiko, in s katero sem se pravzaprav srečeval že za časa osnovne šole, ko sem delal pri starših. Tako da to mi je bilo nekako lažji prehod naprej. Čeprav moram reči, da ta del, ki ga spoznaš na faksu in tako naprej, je super, je teorija, so priložnosti, vendar mladi rabijo prakso. Mladi rabijo prakso, definitivno, in nekako sem jaz to potem skozi leta, ko sem noter prihajal skozi to poslovno informatiko v sam sistem noter, te procese lepo upeljal tudi skozi glavo. Moram reči, da nekako na začetku je bilo malo težav, nekako se zgubiš z vsemi informacijami, da povežeš vse stvari, kar si se na faksu naučil, se pravi teorijo z prakso. To je nekako malo, ampak potem pa nekako zlaufa. Potem se zgodi velikokrat proces, kjer učenec prehiti učitelja, če rečem tako, odvisno pa je, se pravi, kako pristopiš k tem, koliko energije daš v to, kakšne dobiš priložnosti, kakšne dobiš zaupanje strani mentorjev in tako. Tako da vse te zadeve je povezano, malo moraš imeti še srečo zraven in tako nekako. Zdaj si lepo izpostavil ta, bi rekel, mogoče malo element sreče, pa me predvsem zanima, kako, a si načrtno v bistvu že takrat postopal, oziroma si nekako že vrisal si neke cilje oziroma neko karierno rast naprej, kaj želiš doseči, kdaj to želiš doseči, a ne rekel si, da potem učenec rata
oziroma prehiti učitelja, ne. Kako gledaš na to? Zdaj, ko si mlad, rabiš priložnosti, rabiš svobodo. Če preveč planiraš, bo verjetno težko, oziroma boš lahko včasih tudi padel preveč nizko dol. Jaz sem pravzaprav bil vedno narejen tako, da sem vedno si zastavil nek cilj, se pravi, zdaj, če se vrnem na to, kar sem čez poletja pravzaprav pri očetu delal, vedno sem vnaprej že vedel, kaj bom kupil, oziroma ali sem pa kupil celo, se pravi, se zakreditiral in potem skozi cele počitnice pravzaprav to odplačeval, ne. Takrat je pravzaprav to šlo. Zdaj, ko si pa greš nekako v te prve zaposlitve, v prvo redno delo, pa mislim, da je tista svoboda, no, tista stvar, ki je tista želja po neki rasti, potem. Zdaj, kam te to pripelje, je vprašanje, ne. Zaradi tega vidimo danes, ne vem, nekatere v neke startupe vleče, nekateri so bolj, ne vem, administrativni, ne vem, nekako tako, ampak neka svoboda je tistemu mlademu človeku in pa, še enkrat poudarjam, zaupanje. Zaupanje strani nadrejenih, tle je tista stvar. Jaz se zelo dobro spomnim, se pravi, tega prvega direktorja, ko mi je rekel, nekdo, ki ima eno nogo, težko laufa s tabo na 100 metrov, če imaš 2 zdravi nogi. Pomeni, mi je dal toliko zaupanja in toliko je verjel, se pravi, v to, da lahko, da pušaš te zadeve naprej. To mi je nekako res spominjal. Ja, v bistvu zelo lepa popotnica ali pa se odraža tukaj, da je pomembno, koliko odgovornosti nekomu pustimo, tudi če je mlad, ne. Da nekako se vključi oziroma se čuti vključenega v bistvu in lahko nekako res da tisti, bi rekel, polni inputa, ne, v neko delo. Zagotovo. Mislim, nekako zaupanje, čeprav ti lahko daš, jaz vidim zdaj, ko mladi prihajajo k nam, ne, zelo pomembno je. Zdaj, zelo velika razlika je med mladimi 15 let nazaj, 10 let ali pa zdaj, ne. Včasih smo jim dali nekaj za delati in je minil 2-3 mesece, pol leta in so oni še zmeraj delali, pa so včasih vprašali, mogoče bi kaj novega ali kaj takega, ne, ampak ni noben zapustil, ne. Danes, če jim ne dajemo neprestano nekih novih stvari, ampak to govorimo neprestano v tednih, ne več v mesecih, ne, jih boš težko zadržal. Moraš jim dati, se pravi, definitivno neko odgovornost, neko zaupanje, ne. In ko jaz danes dobim feedbacke od teh mladih, ne, kar je definitivno samo zaupanje. Se pravi, Blaž, takrat si mi zaupal. Takrat to je bilo meni večje vodilo, kot kakršnekoli denarno nadomestilo in tako. Kot mlad si, moraš dobiti to zaupanje in takrat si kariero pravzaprav začneš na nek način graditi. Ne. Kam te pa pripelje, pa ne veš. Ja, zdaj si lepo izpostavil v bistvu, da nekako ta razlika med generacijami. Pa me zanima, a to vidiš danes mogoče kot prednost ali je to po eni strani tudi mogoče težava? Mislim, definitivno se pravi prednost, zdaj pri nas rečemo, ali probleme moč pretvarjati v priložnosti. V tej dobi AI-ja in kar se nam zdaj dogaja, ne, kjer je vse dosegljivo, jaz mislim, da je priložnost. Ne. Danes definitivno, ne vem, študenti, ki pridejo na delo k nam, uporabljajo mnogo več nekih orodij, kot jih uporabljamo že mi, ki smo neka srednja generacija. Kaj šele starejši od nas, ne. Tako da definitivno, se pravi, rekel bi priložnost, je pa, se pravi, treba se pa poslušati, treba je biti neprestano v nekih spremembah, zaradi tega sicer ne bom, mislim, to je tudi vodilo pravzaprav naše podjetja, vizije naše, neprestano nekaj spreminjati na bolje. In tle isto, z mladimi je tako. Ja, super. Pa mogoče zdaj, če zavrtiva čas še naprej, se spomniš, kako si prišel do Unije sploh? Kje je bila to potem tvoja naslednja karierna stopnička? Jaz sem se prav s tem podjetjem, ko smo razvijali to poslovno informatiko, nekako se tako dobro potem pokonektal, če rečem tako, z glavnim lastnikom Unije in z ostalimi, s katerim sem delal, da nekako sem videl neko priložnost, da rečem, zdaj pa grem jaz iz vasi v mesto. Se pravi, to je bila nekako tista prelomnica. In
Mi je bilo, se pravi, kam sem se podajal, nisem točno vedel, to odkrito povem, ne, zdaj, da bi točno vedel, kaj me čaka in kaj ne. Zelo hitro smo našli vzporednice, enako pravzaprav, bom rekel, ta moj drugi mentor v poslovni karieri, ne, se pravi, glavni lastnik sedanje Unije, ne, preden smo pravzaprav zadevo skozi deleže prodali tudi na nemški trg, je imel veliko zaupanje v mene. Se pravi, jaz sem pravzaprav prišel z nekim znanjem že v podjetje, z nekim procesnim znanjem, ki sem ga uspešno prestavil potem tudi v samo svetovalno prodajno vlogo, če rečem tako. Ne? In tle je pravzaprav se začela ta zgodba o uspehu, o mojem uspehu na Uniji. Zdaj si lepo izpostavil par pomembnih stvari, se mi zdi, no? Priložnost, mentorstvo in pa to, da v bistvu nekako nisi vedel, kam si se podajal. Pa mogoče najprej, a si takrat v tistem trenutku čutil kak pritisk, ker si šel v bistvu recimo, da v neko novo branžo, v neki recimo neznanega, čeprav, kot si izpostavil, v bistvu si prišel že tja z nekimi procesi, z nekim znanjem, z nekimi izkušnjami, ali si takrat v bistvu tudi sprejel čisto svobodno in se nisi niti obremenjeval? Pritisk je po mojem mnenju povezan s samozavestjo. Ne, zdaj, če ti nekam prideš in si samozavesten, potem pritisk pravzaprav, kot rečejo športniki, ne, nekako tista neka pozitivna trema, če rečem, se pravi, pritisk je potem pozitivna trema, no, tako bom rekel. Ne. Zdaj, če pa ti na nekem področju nisi suveren, potem je pa to pač pritisk. In jaz sem imel pravzaprav na eni strani srečo, da sem jaz prišel iz poslovnega procesa, kjer sem zelo dobro poznal ta del, ne, bil celo veliko boljši kot, ne sicer bom rekel moj mentor, ampak kot večino zaposlenih, predvsem pa strank, ne, ki niso poznale ta del. Ne. Tako da, kaj bi rekel, se pravi, ta del, se pravi, bom rekel, samozavest je ta del in pa zaupanje nadrejenega. Zdaj, ne, če si ti samozavesten in imaš zaupanje nadrejenega, kot je, mislim, da to potem vodilo, bom rekel, za svobodo. A ne, potem si svoboden, potem lahko delaš, uživaš v delu, delaš lahko dopoldan, popoldan, včasih zvečer, včasih prej vstaneš zjutraj, noben problem. Se pravi, to ti daje tisto zadovoljstvo, osebno zadovoljstvo, ki ga potem preoblikuješ v neko kariero. Zdaj, to je težko, da reče, jaz bi pa rad imel kariero, ne, pa nič za to narediti, oziroma ali pa, da nisi na pravem mestu. Ne. Tako da, nekako, ne vem, mora se ti poklopiti te stvari, imeti prave ljudi okoli sebe, biti tudi sam, a ne toliko, bom rekel, aktiven, pa dovzeten za spremembe, za prilagajanje in tako, ne. Kot si rekel, moraš imeti prave ljudi okrog sebe, a se lahko načrtno obdamo s takšnimi ljudmi, a v bistvu se to zgodi čisto spontano, glede na našo proaktivnost, pa naše neke želje, ki jih imamo? Mislim, da je spontanost. Se pravi, spontanost tista, ki je težko boš se vnaprej odločil, kam boš, kako boš šel. Ja, ti lahko izbiraš okolje, vendar tudi, ko okolje prideš, ne moreš ti izbrati, s katerimi osebami boš. Ne. Jaz mislim, da moraš biti najprej odkrit, mislim, fair sam do sebe, in pa dan za dnem, ne vem, kar se mene tiče, moje vodilo so, ne vem, smernice, definitivno je energija, ne, se pravi, prava energija mora biti, a ne, to je tisto, kjer potem tudi ti na sebe vežeš prave ljudi. Tako da neka energija, pozitivnost, ne, to so meni vodila na poslovni poti, ker tudi, se pravi, pozitivnost je tista, kjer tudi če kaj narobe narediš, ne, lahko obrneš ti v pravo smer. Tako da pač problemi so, problemi zmeraj bojo, ne, že pesem gre ta od Zmilkova to, in problemi, mislim, dejstvo je samo, kako ti obrneš to zadevo na neko pozitivno smer. Večkrat si izpostavil besedo mentora, ne. Pa se mi zdi, da tudi v tvojem razvoju ali pa postopanju po nekih kariernih stopničkah to igralo kar veliko vlogo. Pa me zanima, kako ti gledaš na mentorstvo kot tako, kaj je tisto, kar je res pomembno, nekako mogoče ali začetnike, pa za ljudi, ki so že v nekem daljšem poslovnem procesu, kaj je pomembno, da
recimo vsi poiščejo mentorja, ali pa če že imajo mentorja, kaj je tisto ključno, na kar bi moralo biti pozorni? No? Zdaj, se pravi, jaz bi rekel tako, ne, mentor more ti zaupati, se pravi, more prepoznati tvoje dobre lastnosti. In mentor ti ne sme pokazati, kako se kakšno stvar narediti, ampak te usmeriti. To je pravi mentor. Ne? Nikoli ti ne sme dejansko pokazati, tako naredi, če gremo zdaj na Excel tabelco, tako le moraš narediti, ampak pač nekako to. Jaz zelo težko najdem za določene stvari slovenske izraze, zaradi tega, ker delujemo v 6 državah in večinoma govorim hrvaško, srbsko, bosansko. Ne. Jaz rečem, da ima usput. Nekdo te ti to usput pokaže in to jim po mojem mnenju pravi mentor. Ne. Se pravi, še enkrat, pravo zaupanje, pa da te zna voditi na pravilno smer. Ne. Jaz sem se pri svojem mentorju, se pravi, pri Miranu tle največ naučil, to, da ko imamo midva mesečni sestanek enourni, pravzaprav ni mentor tisti, ki tebe sprašuje, a si naredil to, vendar, ampak obratno. Ne? Spravi, on je 1 uro tebi na razpolago, kjer jaz pridem s seznamom stvari, za katere mislim, da ni rešitve, ali pa vprašam za drugo mnenje, ne? In to mi je pravi mentor. Spravi, jaz takrat v tem trenutku ga sprašujem in dobivam povratne informacije. Ne? Nikoli mi ne reče tako, ne, ampak zmeram nekako me usmeri, da jaz sam pridem do neke rešitve oziroma skozi pogovor najdeva. Mislava, da je ta najboljša rešitev. Ja, valjda, potem se kasneje pokaže, koliko je ta rešitev dejansko dobra. Ok, zdaj pa izpostavil si, v bistvu, da Unija se je potem preoblikovala, pa postala malce mednarodna, ste prisotni v 6 državah. Pa me zanima, pa če bi šla zdaj na področje prodaje. Ne? Sam, če prav razumem, si vodja prodaje in procesov, pa bi tako nasplošno, kako se ti zdi, da je ta prodaja, segment prodaje razumljen v Sloveniji? Mislim, zdaj lahko največ rečem, se pravi, iz tega računovodskega dela. Ne? Zdaj, v večini računovodska podjetja nimajo svojega oddelka prodaje. Mi skozi vizijo, ki jo imamo, nekako smo pravzaprav zapeljali to. Niti ko sem jaz prišel v podjetje, nisem prišel v prvi vrsti za prodajo. Jaz sem prišel z, bom rekel, IT procesnih rešitev, procesnega vodenja, sprememb iz tega dela. Vendar sem hitro potem zašel na te prodajne sestanke skupaj z mentorjem in z ostalimi, kjer sem imel pravzaprav bolj kot ne svetovalno vlogo. Prodaja kot taka računovodstva ni tako, kot bi prodajal prvič definitivno ne prodajaš končnim kupcem, ne prodajaš blaga, ampak prodajaš storitev, se pravi, ne prodajaš sesalcev in tako dalje, tako da za ta del potrebuješ kar veliko izkušenj. Ne? Prodaja naša je več ali manj svetovalni del, se pravi, na kakšen način speljati. Zdaj, lahko ti drugače tudi speleš, ampak definitivno, se pravi, če želiš biti uspešen, če želiš čim več delov zapreti, moraš imeti to svetovalno vlogo. In tle sem se zelo najdel, vedno bolj bom rekel iz tega, na začetku iz IT področja, se pravi iz procesnega dela, kasneje, ko se naučiš pravzaprav stvari, pa tudi že malo iz računovodskega, davčnega dela in ta del. Tako da, predvsem je pa v naši branži pravzaprav, bom rekel, moja prednost je ta, se pravi, da govorim tudi hrvaško, srbsko, bosansko in tako, in največkrat smo mi neka povpraševanja in tako naprej generirali oziroma uspešno zaključovali, ko smo za več držav delali isto stvar. Tako da za Slovenijo, za Hrvaško, za Srbijo, tako, se pravi, da takrat je nam pravzaprav neka naša konkurenčna prednost in je tudi lažje potem prodati, zaradi tega, ker nimaš na tržišču toliko konkurence, kot samo v svoji državi ali pa v svojem mestu. Tako da skozi ta del smo potem razvijali tudi to funkcijo prodaje najprej v Sloveniji, pa potem dol skozi in potem delali ekipo iz tega. Tako da moram reči, da
celotno, zapravo, da imam srečo, da sem na Uniji od vsega začetka, odkar imamo resno prodajno funkcijo, oziroma, bom rekel, resen prodajni tim. A pa je bilo takrat to v bistvu, rekel si, da si se nekako najdel v tem, ne? Ali je bilo to potem zavestna odločitev, ali se je v bistvu vse tako zgodilo avtomatsko kot neka nenačrtna stopnička naprej v karieri, v življenju? To je spet vloga mentorja. Spet vloga mentorja, okay. Prav, nikoli nismo rekli, zdaj bomo pa od danes naprej bomo pa ustanovili prodajno ekipo in ne bo. Ampak je to nekako samostojno prišlo. Jaz sem najprej delal na IT področju, na tem projektnem delu. Bova rekla tako, 100%. Potem sem šel 80% v ta del, 20% sem bolj s prodajo hodil, oziroma prodajo zraven z mentorjem. Potem smo dodali eno osebo na IT, drugo osebo na IT in Blažje kar naenkrat pravzaprav samo še del IT-ja delo, večinoma pa prodajo. Ko je bilo te prodaje več, je bilo treba v prodajo nekoga dodati. Ne? In tako. In hkrati, ko sem iz tega IT-ja ven lezel, sem šel v prodajni segment, prodajno ekipo, generiral tle in potem, ko smo naredili oblikovali v eni državi, smo šli v drugo državo, pa tretjo državo in tako. Danes imam pravzaprav ekipo v 6 državah in vodim to ekipo, tako da sales process leader, katera je moj uradni naziv, je pravzaprav direktor prodaje, vendar v ekipi, ne vem, 10 ljudi, pravzaprav tudi direktor prodaje more z največjimi strankami absolutno biti in tudi rešitve dajati. Se pravi, to ni direktorska vloga v smislu samo vodenja, ampak je tudi prodajanje. Ok, pa se mi zdi najbolj smiselno tukaj, da mogoče usmeriva pogora, pa se ostaviva na tej točki, kako je sploh začeti širiti poslovanje ali pa prodajo v tuje države, zdaj države Balkana, kakšne so moč neke specifike, ne? Hrvaška, Bosna, Srbija, pa bomo še kakšno rekla o vodenju ekipe. Ja, kar velike razlike. Zdaj najprej definitivno, ko ti prideš nekam na tuji trg, pač nimaš referenc, trg te ne pozna, kljub temu, da si ti zelo uspešen v svoji državi, prideš nekam, kjer te pravzaprav ne poznajo. Zdaj, najlažje se pravi je delati te zadeve z nekimi akvizicijami, se pravi kupuješ tam mogoče servise in tako in na ta način gradiš, ne, če imaš kapital, če ga zdaj nimaš, ne, moraš z lastno naravno rastjo pravzaprav tlaviti. Ni najbolj enostavno, ne, tudi zelo močen moraš biti na marketing področju, a ne, predvsem pa zdaj v kakovosti storitev. Ne. V našem poslu je tako pravzaprav, da se nekje, vem, 70% je posla mi naredimo na osnovi priporočil. In ta del, se pravi, priporočila so to strank, ali je to priporočil zaposlenih, partnerjev, ki te priporočajo, nekega cross-sella med stebri, ki jih imenujemo, katere mi ponujamo in tako dalje. Tako da največji, se pravi, ta je največji ta del. In če imaš neko kakovost, ne, potem pride to postopoma počasi, na začetku jasno rasteš ponavadi kar hitro, ne, se pravi, več kot 30-40% letna rast, ne, potem se mečken, a ne, spet malo umiri, ne, in takrat pa moraš pravzaprav začeti delati tudi na širini, se pravi, ne, kakovost pa moraš imeti skozi. A bi mogoče izpostavil, ker vsak uspeha pa vsaka neka širitev, ne, ima probleme, mi moramo ustrezno najti rešitve oziroma tudi neke napake se zgodijo, na kateri se naučimo. Kaj je mogoče si se najbolj naučil, ko si recimo začel širitev pa prodajo tudi v tujih državah, da te mogoče tako si mislil prej, bo šlo tako, pa ti je v bistvu praksa pokazala in te nekaj naučila? Zdaj, tle so v naši regiji so kljub temu, a ne, zdaj so kulturne bariere, kulturne razlike. Ne, zdaj, Slovenci smo majčkeno bolj zaprt narod, a ne, zdaj pri nas ni problema, boš ti šel nekomu na kosilo, na kavo, tazga, ne. V Bosni moraš iti. Se pravi, tam dejansko, če ne greš 3, 4, 5 na neko kavo ali nekaj tazga, vsaj minimalno to, ne boš dobil, se pravi, boš zelo težko dobil posel, ne. Zelo pomembno je tudi, kdo zdaj dela to, ne. Zdaj dela to domačin ali dela to zdaj tujc, ne. Tako da, jasno je, seveda,
probavati moraš. Se pravi, dejansko moraš veliko različnih stvari probati. Nikoli ne sme biti najbolj pameten, da to deluje, zaradi tega, ker lahko ti na enem trgu tako deluje, na drugem ti pač to ne deluje. Ne? Predvsem smo to videli zdaj v zadnjem času, v zadnjih parih letih, ko se ukvarjamo predvsej z aktivno prodajo, ne? Ker računovodski del je tako nekako, ne? Zdaj težko, se pravi, nekdo zamenja računovodstvo, če je v popolnosti zadovoljen. Se pravi, podjetja imajo računovodstvo ali in-house, ne? Se pravi interno, ali pa da imajo outsourcing. In če imajo outsourcing in so zadovoljni, boš ti zelo, zelo težko nekomu prodal neko drugo rešitev, ker je podoben temu, kot če imaš, ne vem, avto nov, se pravi, imaš 1 let star avto in pač težko boš zamenil 1 let star avto, ne? Zato, ker nekdo reče, ta je pa mečkem boljši, ne? Ga boš težko. Ne? In tle je na isti način je v našem poslu, se pravi, mi nekako delamo nek tak brand awareness, kjer podjetja, ki želijo neko dodano vrednost, neko dodano storitev, ko grejo izven meja mogoče, se najprej tle v zadnji mogoče spomnijo na Unijo, želim isto storitev imeti, kot jo imamo v Slovenijo, želim imeti še nekje drugje. Tako da. Ja, zanimivo mi je, ko si izpostavil to specifiko, da recimo v Bosni moraš iti vsaj 5-krat prej na kosilo, na kavo, da mogoče sploh lahko se pogovarjamo, da bomo nek biznis naredili. Ne? A tega, to si vedel že prej, ko si začel ta posel, oziroma ko si razvil, ali v bistvu si se naučil na kakšni napaki? Ne, absolutno nisem vedel tega, če to ne. Mi smo pravzaprav začeli način poslovanja v države bivše Juge na način, da so slovenska podjetja, ki so bila z nami v Sloveniji, na Hrvaškem, so želela še v Srbijo ali v Bosno ali kaj takega. Tako da večinoma smo pravzaprav te zadeve dol delali in smo tam si začeli generirati market. Zdaj še danes pravzaprav v večini storitev delamo mednarodno, v mednarodnem okolju, kar pomeni, da tuje investicije, ki so v posameznih lokalnih državah, pravzaprav mi podpiramo, medtem ko z samimi lokalnimi, razen lokalci, pravzaprav zelo, zelo pač pravzaprav težko delaš, če nisi fizično prisoten tam. Učimo, pravzaprav imamo lokalne prodajalce, učimo jih tam, vendar, kot sem rekel, 5-krat, 6-krat na kavo zdaj, enim uspe, enim ne, ampak definitivno se pravi, je drugačen način prodaje v Bosni kot v Sloveniji. Kaj pa v bistvu bi rekel, da največji izziv, recimo, v tem storitvenem poslovanju, a je to, da nekako pridobiš zaupanje, a je to v bistvu, da postaviš procese, ne glede zdaj, v kateri državi smo? Jaz bi rekel, da je kakovost tista. Ne? Se pravi, kakovost je tista, kjer mora biti konstantna. Zdaj, pri sami kakovosti stranke pričakujejo vedno bolje, se pravi, enako ali pa vedno bolje. In na storitvenem nivoju je to zelo, zelo, težko najprej najdeti, ko pa najdeš, pravzaprav, pa to izboljšati. Se pravi, na storitvenem nivoju delaš z ljudmi. Ne? In velikokrat se meni zgodi, da ko pride neko podjetje, mu dodelimo nekega vrhunskega skrbnika, temu rečemo, ne? Kjer zaprav osebnega računovodjo, ki se je s 6 ostalimi podjetji vrhunsko ujel, vendar s tem se ne. Zaradi tega, ker enostavno je energija tista ta prava, ali je ali pa ni. Ne? Tako da sigurno je ta del, ne? Zaprav stranke stremijo k neprestani izboljšavi. Mi izvajamo redno letno anketo, vezano na kakovost storitev, in moram reči, se pravi, da sem presenečen, da pri nas, mislim, da 95-97% strank je super zadovoljnih oziroma ocenjuje, da je bila storitev vsaj enaka, če ne boljša kot preteklo leto. Ne? Seveda smo ljudje navajeni tako, da se potem mi ukvarjamo s tistimi 3%, ki pravijo, da je slabše. Ne? Ampak to smo pa pač, imamo ta mindset ljudje tako nastavljeno, ampak ja, če se vrnemo zdaj, mislim, da je kakovost pravzaprav tista zadeva. Izkušnje absolutno tudi, ne? Procesi je pa tako, ne? Zdaj v procese se lahko naučiš, procese lahko kopiraš,
procese lahko kupiš, ne nazadnje tudi, ne, če si gleda v današnjem svetu AI-ja, ne, je pa vsem so pa procesi pravzaprav dost še bolj dani na pladen, ne, da so precej bolj dosegljivi, kot so bili mogoče 10 let nazaj. Ne. Prej smo že nekako na kratko omenila vodenje. Vodiš tudi ekipo ljudi, prodajalcev, pa me zanima, kaj so mogoče, kaj vidiš recimo, da so neki ključni izzivi, sploh pri vodenju ekipe, pa če tukaj mogoče malo povezujemo lahko s športom, kaj so tisti ključni izzivi, ali pa stvari, na katere more dober vodja paziti, ali pa da dobro vodi ekipo. Podobno, mislim, res zelo lepo si rekel, dosti podobna zadeva kot pri športu. Se pravi, pri športu je kapetan ali pa trener, se pravi, dajva reči, mogoče najprej trener tisti, ki sploh ne sme stopiti na igrišče. Ne? Potem je kapetan tisti, ki sploh pri hokeju, na primer, je lahko gor, vendar je lahko 1 minuto v 4-5 minutah gor, kolikor časa njegova izmena pravzaprav traja. Se pravi, nekako moraš tudi tako v športu kot v poslu, pravzaprav, ko vodiš ekipo, iz ljudi narediti najboljše igralce. Meni je že mentor rekel, se pravi, najboljši prodajalec ni tisti, ki največ prodaja, ampak tisti, ki jih največ nauči. In s tem se pravzaprav strinjam. Dejansko moraš dati svojim ljudem zaupanje, pravo usmeritev, da sami določene zadeve pridejo. Jaz jim vedno rečem, dovolite si napake. Dajmo si dovoliti napako, ne smorem vse po PS-u iti, sploh prodaja ne. Prodaja bo šla težko samo naravnost. Prodaja bo šla mečken levo, malo desno, pomembno je samo, da gremo vsi precej v isti smeri. To je pomembna stvar, ampak rekel bi definitivno še enkrat, se pravi, zaupanje je tisto, pravo mentorstvo, pravo voditeljstvo, če je in tist po mojem mnenju je uspe. In če na koncu znaš ti razporediti vse te zadeve med svoje ljudi, da vsak svoj delež, se pravi, če rečemo, da smo na neki ladji, ki veslamo, da vsak svoj vesel vesla, kolikor ga lahko, bo definitivno, se pravi, barka šla veliko hitreje, kot če boš ti sam, pa sploh še ne vem, koliko močan to barko predstavlja. Ja, tukaj se res poudarek na ekipnem delu, pa predvsem tem zaupanje, kar že poudarjava skozi od začetka pogovora, ampak kljub temu me zanima, kaj pa so mogoče tako največji izzivi, recimo pri vodenju ljudi, pa po izkušnjah, dolgoletnih izkušnjah, ki jih imaš, da bi jih lahko izpostavil, ali pa mogoče stvari, s katerimi se naučil obvladovati te izzive. Mislim, največja je motivacija. Prav zdaj, kako, na kakšen način motivirati iz dneva v dan, iz tedna v teden, iz meseca v mesec. Kako ljudi motivirati. Vsak ima tudi svoje neke osebne zadeve za tem. Tako da vedno moraš najti neko motivacijo, vedno moraš jih pravilno, se pravi, mislim, moraš biti pravilno peljati vizijo, kam gre ta barka, ladja, če greva zdaj v pomorske vode nazaj. Ta del, se pravi, mislim, da je z motivacijo največji problem, zaradi tega, ker ljudje morajo biti na dnevni bazi motivirani na različne načine. Nekateri so neke športne igre, ki jih organizirajo in se tega veselijo, nekateri se veselijo 15. ko je plača, tako da vsak po svoje. In zdaj se mi zdi, kot vodja moraš prepoznati te zadeve in pravo kulturo vzgojiti in narediti zaradi tega, da cela pisarna, bom rekel, ali pa cela regijska pisarna v mojem primeru, deluje v isto smer. Meni je, se pravi, zdaj, kar ko motivacija je mogoče kdaj mal padla, je treba neke spremembe narediti. In zelo pomembno mi je bila, na primer, proslava malih zmag. Da ni več vse samoumevno. Se pravi, ko smo včasih kakšno stvar pravzaprav prodali, smo se veselili. V kasnejšem času to isto stvar, 3-krat večjo prodali, se nismo nič več veselili. Kar pomeni, da smo nekako upeljali to kulturo malih zmag. Naredili smo v pisarni en velik, se pravi, zvonček, smo dali v pisarno in ko podpišemo nek deal, ki je vreden več kot tok in tok, začnemo cingleti. Zdaj pa odvisno, koliko je velik deal, toliko več cinglamo. In
je to neka kultura nekih malih zmag, ne vem, potem so neke popoldanske družine, mogoče kdaj kakšen team building, pa take stvari, no, kjer je zelo pomembno, da so ljudje motivirani. Jaz mislim, da je motivacija pravzaprav tista glavni key point za uspeh pri ekipi. Ja, da prepoznaš, kaj mora biti tista motivacija, pa tale zvonček mi je zelo zanimiv. A je to bilo, kako bo to na začetku sploh sprejeto, oziroma a je pomembno, kako predstavljamo mi to, zakaj to počnemo, da potem tudi posledično lahko ekipa in pa ljudje razumejo, zakaj to delamo in se s tem avtomatsko dvigne motivacija. Ja, ampak je bilo zanimivo pravzaprav, da tudi, če je nekdo nov prišel, je hitro, kaj pa zdaj zvonijo, hitro je to dojel. Tako da jaz se včasih malo pohecam, rečem, zdaj, če se kakšen velik deal naredi ali kaj takega, je treba odpreti vrata, tudi zaradi tega mi imamo precej veliko avlo, če rečem tako, se pravi, velik prostor vmes, in ko se podpiše velik deal, je treba vrata odpreti, se zadreti, da tudi, se pravi, še enkrat, spet je od človeka do človeka malo odvisno. Zdaj, ko jaz nek deal naredim ali kaj takega, sem energijsko toliko, da vsi vejo, ponavadi, Zvoni cel dan. niti ne, da se zvoni, ampak vejo pravzaprav, da se je nekaj naredil. Eni so mečkam bolj mogoče zaprti, pa malo pocinglajo, če rečem, oziroma pocinglajo tudi v sebi. Ampak jaz definitivno se prav želim, da se dobre stvari je treba proslaviti. Tako bom rekel, dobre stvari moramo. Ja, se strinjam, všeč mi je ta miselnost, da se res ne glede na koliko velika je zmaga, pa kdo jo naredi, zdaj je ful navdušen, da pač res proslavimo na nek način, pa če to z neko malo malenkost, z nekim zvončkom, da se res ekipa čuti, v bistvu posameznik, da je nekaj dosegel, ker pol motivacija lažje gre naprej. Popolnoma strinjam, mislim, to smo rekli, to imenujemo, se pravi, male zmage, male pobjede po regijsko. Zelo zanimivo. Zdaj pa mogoče, če bi naredila en tak, ker se pomikamo proti koncu, en celosten pregled, oziroma kaj bi izpostavil, kako gledaš na svojo pot od športa, študija, kariere do danes, v bistvu kaj je tisto, kar te je najbolj oblikovalo, in pa mogoče kaj bi izpostavil, da je tisto, kar bi lahko rekel, da je ključno za ljudi, se pravi za nekoga, ki pač se še išče. Jaz bi tle poudaril mogoče 3 stvari. Eno bi rekel želja, ki ti mogoče daje smer, pravzaprav kam bo šel. Druga je pravzaprav energija, ki je gorivo tvoje notranje in motivator hkrati tudi. Tretja je pa pravzaprav neka pozitivnost, kjer je tudi v času, ko ti ne gre najbolje, ali pa tudi ko narediš kakšno slabo stvar, ti daje pravzaprav moč, da greš nazaj na isto pot, katero si začrtal. In to bi te vse 3 stvari, ki so zelo pomembne v športu, kot starš, v poslu, na faksu, v šoli. Se pravi, te stvari so po mojem mnenju tiste glavne stvari, ker s tem si tudi predvsem v poslu zgradiš nekak ali imidž ali kakorkoli se temu reče, zdaj bom rekel, kupiš si neke točke in če imaš to, lahko tudi kakšno slabo stvar mogoče narediš, oziroma ne slabo, bom rekel, ne pravo, vendar še zmeraj imaš toliko velik bonus, da boš lahko šel normalno naprej. Tako da moja neka zaključna misel za ta del bi te 3 stvari, se pravi dejansko želja, energija, pozitivnost je tisto, kar te skozi celoten proces, skozi celoten življenje, s katerim koli človekom delaš, sigurno bo pripeljalo na neko pravo pot. Je Blaž, prvi pes, ker na teh 3 točkah, 3 ključnih točkah zaključil najin pogovor. Še enkrat bi se ti rad ful zahvalil, ker si vzel čas, pa prišel danes k nam na Alumni Connect. Hvala za povabilo, bilo mi je v veselje in res je hitro minilo. Ja, res je. Vas pa na tej točki seveda vabim, da se včlanite v Alumni EF in tako ponovno postanete del ekonomske fakultete in seveda nas še naprej spremljate v prihajajočih uspešnih Alumni Connect zgodbah.